da kar počakajte še, pomerno. Ker najprej se bom jaz umaknil, da se ne boste... Video. Ni še treba, ni še treba. Počasi. Tako, zdaj pa še dekleta, prvi in drugi. Dajmo vsi reči, živjo! Še enkrat. Živjo! Prosil za en aplavz za ekipo, ki je pripravila vse potrebno za jutrišnjo prireditev. To je ekipa Timinga z Gojcem Zalokarjem. Delali so celo noč v najtežjih razmerah. V velikem številu, 4500 jih je tekel in to v najhujšem nalivu. Prosim, aplavz še za njih. Dol. Naša ekipa bo tam jutri in vas bo čakala v progi. Pripravljene imamo za vas vroč čaj, vročo juho. Drage maratonke, maratonci, spoštovane gospe in gospodje, dragi otroci, jutri bo maraton, tu če bo sneg. Ekipa za pluženje je pripravljena. Da šport in atletika sta bila moje življenje. Le čigavo je to, dekle, saj dobro veste. Tisto o jabolku, ki ne pade daleč od drevesa. Letos na startni listi, ki so tekle po urama in pol. Potem je tu res najboljše tekmovalke na dolgih progah na svetu. V svojem najhitrejšem maratonu mejo 2 ur in pol. In med dekleti ta tekmovalka lovila še svojo drugo letošnjo zmago, Mitja Kosovel. Mitja Kosovel bo zadolžen za dekleta. A se ne sliši lepo, Mitja? Ure in 3 minut. In tega je Mbote sposoben. To je že dokazal. Še nekoliko... Le malo po... Afriški atleti ne tečejo dobro. Maratono še nima. Ukrajina ima v moški konkurenci. Maratonec, ki ima vsi v Karib, je bil kar 2-krat svetovni prvak. Potem prihajaš v Ljubljano z karieri. Zmagoval je na področju Južne Amerike, na področju. Tebele pa je tekmoval na evropskih maratonih, ki je zabeležil. Lani drugi tu, tekel je 2:08:50. Prvi v Esnu, 2:08:36. Je njegov osebni rekord. Še en izvrti v Frankfurtu. Z odličnim časom, 2:08:17. Zmagovalec Varšave lani, pa 3. v Marakešu. Pa 7. na najstarejšem svetovnem maratonu, tradicionalnem teku v Bostonu. Ima še nekaj zmag. Kirui, Kenija. Njegov osebni rekord, 2:06. Panca dlje si lahko privoščite danes. Ura se premakne. Ja. Še enkrat pravijo naj ponovi za najhitrejše metre. En tak glasbeni dopis. Vsičimi ljudmi predlagal sem vrh nebotičnika in rekel, da v višino zastanjam še 30 let. Pristavne vidi na svet.